Prostovoljno gasilsko društvo Šmarca se lahko pohvali z novim vozilom, na katerega je čakalo že več let. Predstavnik gasilskega društva je o novem gasilskem vozilu povedal. Lep pozdrav vsem bralcem spletnega portala Kamničan, Kesi. Rad bi poudaril, da je to projekt, ki se na prvi moment zdi trenuten, ampak se že pogovarjamo o tem, oziroma fantje, približno 10 let, tako da takrat sem bil recimo jaz mladinc. Rekel so, da bi bilo fajn imeti neko vodo v tovornjaku, ki bi se pripeljal na požarišče. Pač prejšnje vozilo tega, naše vozilo in trenutno, ki še v uporabi, ni imelo. Tako da resnejše smo se pa začeli pogovarjati v zadnjih letih. Recimo dve leti nazaj smo se udeležili sejma gospodarskih vozil. Potem se je ustanovila tehnična komisija. Delo je pa temeljilo predvsem na nešteto razgovorih, brskanje za informacijam, po spletu, razgovori, ogledi. Res smo mogli razčistiti določene tehnične zahteve, da je podvozje res primerno našemu terenu. Zahtevam za gasilsko vozilo, recimo odgon za črpalko in podobne stvari, kakšna kabina, podaljšana, originalna, enojna in tako dalje. Kdo bi mi pa zagotovil sredstva, oziroma koliko je koštov, po domače povedano? Tole podvozje, ki ga vidite za mano, je stalo dobrih 70 tisoč evrov. Bo pa še nadgradnja, a ne? Ja, seveda. Finančna konstrukcija je, seveda, so vpleteni v to občina Kamnik, nekaj lastnih sredstev, nekaj pa seveda krajani s takšnimi in drugačnimi prispevki. Kot smo pa videli, pa tukaj manjka še nadgradnja, ki bo čez približno en mesec, dva meseca. Mi smo si res vzeli čas, da smo primerno podvozje sestavili. Prav tako se pa zdaj aktivno pogovarjamo glede nadgradnje. Rekli smo, da pač ne smemo nič prehteti, mora se res pregledati vse, kakšna črpalka, kakšni navijaki, stolp in tako dalje. In približno v enem tednu bo tudi znan, kdo bo delal nadgradno, ki bo pa predvidoma zaključena v spomladanskem delu 2011. To se pravi, lahko maja, junija pričakujemo tudi uradni prevzem vozila, pa blagoslovitev in... Tako nekako. Z novim vozilom pa smo se popeljali tudi po Šmarci. Smo na prvi vožnji po naselju Šmarca z novim gasilskim vozilom PGD Šmarca. Evo, imamo to čas, da se peljamo, pa sprobamo, kako bodo vozili na intervencije. Evo, kakšni so občutki, ko voziš tak mogočen tovornjak oziroma kamion? Ja, preskok je res velik, ne. Prej smo bili navajeni na manjši avto. Drugače, novejša tehnologija, pogon, boljši motor. A hitri zagrab? Ima več navora, seveda, boljši izkoristek šina in tako naprej. Evo, zdaj se pa že približujemo novemu krožišču, ki na najbolj moderen način Šmarco povezuje z ostalim svetom oziroma ostalim delom kamniške občine. In kako je narejeno krožišče, kaj luka? Ja, jaz mislim, da so. Da so vredo, ne? Dobro izvedeli, ja. Treba je biti pa pozoren, ne. Sicer ima pa tale tudi hidravliko, tako tudi če bilo kaj nagnjeno, ne bi še zmeri bilo naravnost. Tako, ja. In tako smo se zdaj vrnili nazaj v garažo oziroma v gasilski dom.